Tržnici se tradicionalno pojavljajo študenti iz cele Slovenije, predstavljajo svoje klube. Koliko jih je teh študentov klubov in kaj vse skupaj predstavljajo? Zveza študentskih klubov Slovenije je v bistvu mama vseh študentskih klubov po vsej Sloveniji, po vsej naši državi. Gre za 56 študentskih klubov in dejansko pokrivamo od Triglava pa do Bele krajine in od Prekmurja pa do našega slovenskega morja. Gre za to, da se študentje predvsem družijo na lokalnem okolju, pripravljajo projekte na lokalnem okolju in s tem v različne projekte vključujejo ne samo druge študente, ampak tudi lokalno prebivalstvo. Maribor kot univerzitetno mesto gosti tudi tuje študente. Se lahko tudi ti predstavijo svojo kulturo kulinariko? Absolutno. Letos smo res zelo veseli, da smo v sodelovanju povabili tudi študente iz drugih držav Evrope in ostalega sveta. Imamo kar 7 stojnic, se pravi na sredini prizorišča je mednarodni otoček. Gre za Erasmus študente, IEG študente. Zakaj ste se odločili in pridružili današnji Škinčevi tržnici? Mislite, da študenti pomagajo kaj pri ekologiji, počistijo tudi samo po prireditvi? Ja, nekako smo dobili to povabilo in glede na to, da ta prireditev ima tudi ekološko konotacijo, se nam je zdelo samo po sebi primerno, prav tako prostor, ki so ga izbrali, ne, se mi zdi vredo, konec konca se tukaj že tudi drugače, dosti študenti zadržujejo tukaj, blizu je tudi študentski dom, fakultete so tudi blizu, tako da glede na to, da je povezano z ekologijo, se mi zdelo normalno, da tudi naše podjetje Snaga sodeluje v tem projektu. Na Škisovi tržnici se že tradicionalno pojavljate tudi vi, pa vaša miza je sigurno fajn obložena, kaj je gnes na njoj? Gnes so ocvirkove pogače, domači sokovi, grozdo, hruško, brezko, jabolčnik, špricer seveda, obvezno, pa jablanjača, ena posebna pogača iz jabol, fejs dobro. Prekmurci imajo, da nasploj čisto zemljo pa okolje. To pomeni, ko so vaši člani fejs ekološko osveščeni? Ja, vidim, ko so. Mi delamo v tej smeri, probamo jih ozavestiti, tako vidim, ko bo. Ja. Kako pa se mi zdi, ko se držijo vsi prekmurci toga, ko imamo vsi te ločevalne odpadke, reči dobro našo dejro. Vaš klub je predstavil eno zelo okusno hrano, gulaš. Ja, torej, na stojnici ponujamo gulaš ter domače borovničke. Glede na to, da imate študenti zelo radi take prireditve, letošnje je celo obarvana tematsko, zeleno, ekološko, ali so po vašem mnenju študenti dovolj obarvani? Ja, jaz mislim, da če se vsak potrudi, vsak individualist, da pač se skupi lahko Rikardino. Tako da jaz mislim, da tudi to, da so prireditve ekološko obarvane, je že en korak temu, da v bistvu pripomoremo k nekemu boljšemu načinu življenja. No.